Bil je juni v letu 2022 in želja po pustolovščinah je bila velika. Vremenska napoved stabilna, kondicija v nogah pa odlična. Tako je padla odločitev izpeljati dolgo načrtovano Alta Vio oziroma visoko pot številka 1 čez Dolomite. To je pot, ki se začne na severu Dolomitskega gorovja v mestu Dobjako in se po približno 120 km konča na jugu tega gorovja v mestu Belluno. Na svoji poti prečka dolomitske znamenitosti, kot so Park Sennesvanes Brajes, razgledni vrh Lagacuoj, znamenite Cinque Torri oziroma Pet stolpov, lepe vršace Croda di Lago, Pelmo, Civetta in še marsikaj zanimivega. Tole je najin vlog, ki sva ga začela pri jezeru Brajes, prvi točki dolge poti proti jugu. Jaz skoraj 15-kilogramskim nahrbtnikom, Nuša pa z 10-kilogramskim, saj bo ta pohod trajal najmanj 7 dni. Moramo predati tja gor. Slovili smo se od Lago di Brajes. In gremo na prvi rifugio z Zekofelhutte. Adio gužva, adio Lago Brajes. 900 metrski vzpon, hello. Evo, lej, se dvigneš 100 metrov od jezera. In kar naenkrat sva sama, ni nikjer nobenega. Lago Brajes, we say goodbye. Moramo pa jeti tjale. Doljavi Lago di Brajes. Mi pa sredi vzpona. Gremo. Oh yeah, Alta Via 1. Kako lepo tukaj. Very nice. Pa smo prišli tudi do prve zajle, ha? Smo že kar visoko, po moje smo že na 2000. Ne vem, nisem pogledal zemljevida že en cajt. Dosegli smo prvo planoto. Po cirka uri in pol hoje. Naredili smo po mojih 800 višincev. Kolikor sem videl na karti. Zdaj pa. Kaj ko z rogu. Se jih ne manjka tle, a? Kaj lepi. Si na sliki. Sploh se ne bojijo. So vajeni. Zdaj, da se malo napolniti z energijo. Zdaj pa gremo tja gor, na tisto sedlo. To pa je Croda del Becco. Cella sora forno dosežena. Tle spodje rifugio Biella. Pred nami pa cela panorama. Tukaj nad nami je Croda Rossa. Potem v daljavi vidimo Monte Pelmo. Desno od njega Tofane. Še malo desno vidimo masiv Fanes. In potem masiv Lagacuoj, to špičasto goro. Tukaj nad nami pa je
Zekofel. Evo pa smo prišli do prekrasnega Rifugio Biella oziroma Zekofelhutte. Po dobrih 2 urah hoje. Vzpon je bil 900-metrski, dolg, ampak tehnično ni bil zahteven. Malo dolgo trajen, ampak nič kaj ekstra utrujajočega. Zdaj pa sledi kosilo. Gremo pogledat, kaj imajo. Evo, prvo kosilo so. Kaj že kanedrli. Kanedrli za špekom in zeljem spodaj. In putrom. Madonna, je kaloritle. Zapuščamo Rifugio Biella. Nuša pravi, da smo dobro jedli v Rifugio Biella. Smo dobro jedli. Specialitete. Lepo je bilo. Špendali smo 20 evrov za 2 porcije kanedrlov in kafe. Zdaj pa naprej proti Rifugio Sennes. Rifugio Sennes, druga koča po vrsti. Ura je 5:30, popoldne. Bomo šli kar še naprej do naslednje koče, ki je tle not nekje. Fodara vedla se kliče, tam bomo natankali vodo in potem bomo videli situacijo. So far so good. Spust od fodare vedle navzdol. Tja dol gremo spat, na oni travnik tam. Prve noči v šotoru, ura 9:30, še vedno je videti. Pojedli smo, očistili smo, umili smo se, zdaj pa strog počitek. Prvi zajtrk, Nuša pospravlja stvari. Noč je šla mimo, super, ni bilo problema. Dino, kondenzacija se nabrala v šotoru. Ga bo treba posušiti. Drugih težav ni. Na tem travniku, to, ki smo spali, prekrasnemo. Sami. Top. Ura je 7:00. Saj da gremo. Tja gor moramo iti.
Res ne toho, pičo, a? Veš? Ok, situacija taka. Dan 2. Štartali smo od refugio Tapederu proti refugio Tofanes. In v refugio Tofanes tja smo prišli po približno 1 uri in pol hoje in približno 500 metrov dviga. Pojedli smo en primo piatto freddo, torej en narezek po naše. Bil je ful dober. Spili smo dve kave, torej nabili smo se z energijo in zdaj smo štartali naprej v smeri proti refugio Tolagacuaj. Do tja pa je še približno 5 ur hoje in zaenkrat gre pot po planih, ni prevelike utrujenosti, smo v redu. V glavnem današnji plan v grobem je, da pridemo do tele koče, Malga Fanes Grande, potem pa gre pot od koče pod tem hribom, mislim, da to je, ne vem točno, ko se kliče, ampak mislim, da moramo priti na prelaz, ki se skriva nekje tu zadaj. Panorama je prelepa, kot lahko vidite. Tle nekje na dno te doline je Cortina d'Ampezzo, Antelao je ta hrib tukaj, tisto zadaj, ne vem kaj je. Krasno je. Ura je ena popovdne, imamo še cel dan na voljo, tako da Lagacuaj gremo. Kar sem tel povedati je, da prej smo se komaj premikali, ampak zdaj, ko smo dva kafeta spili, se premikamo brez težav. Sušimo gate. Jaz tudi. Jaz gledam razglede. Razliki so ekstremno težki, ker smo dodali 2 litra in pol vode v mojega in 1 litra in pol vode v nošinga. Ker v naslednjih, ne vem kolikih urah, ni vodnih virov. We have to suffer. Dolina Fanes. Krasna dolina. Dol imamo neke krave in divje konje tle dol, evo je nošo, hodi. Moramo pa priti tja gor, v tisto sedeljce tam gor. Ma kjer je užitek, ha? Zapustili smo dolino Fanes, ki se nadaljuje sem dol proti dolini Alta Badije. Sredi vzpona na Obijalsko sedlo. Obijalsko sedlo. Ampak je pa bolj razgled. Pic. Marmolada. Skoraj. Še malo. Še malo. Skoraj na sedlo. Lagacuaj.
sonce kuri. Tak, 15 kilski na hrbnik je. Tako lensko vleč sem gore. Ajajaj. Vse je bilo malo blačno, ma, ne? Sonce, leto. Kaj bo? Spuščanje iz sedla lagat zvoj. Ajka, moramo mi zdaj priti tja dol. In pol po tej cesti. Tja gor. Oj, shit, tam gore koča. Pot je strma izpostavljena in zigzagi. Jezero je to not. Koča je pa tam, ampak mislim, da bomo jutri šli do tam. Tam gor smo prišli. Noro, kjera špica, kjera strma, cikcakasta pot, noro. Tu dol smo prišli. Da gremo pogledati, če tle čista voda. Kuhanje večerje številka 2. Zdraven jezera lagat svoj. Kaj smo finega skuhali? Karbonara. Much nice. Pozujem sunset in sem malo preveril guide, kako se kličejo te špice nad nami. Cima del lago, sto kratle spode je jezero. Cima Scotoni, tale, in direkt nad nami Cima Fanes Sud. Lepe stene, ogromne. Še malo pa pade sonce. Priprave na drugo noč. Danes smo nad drevesno linijo. Da vidimo, če bo kaj manj vlage. Napoved je lepa, naj ne bi bilo. Deža po noči, upam, da zdrži. Good morning. Ura je 5:30 zjutraj. In cajt je, da ostanemo. Spali smo tako. Celo noč je pihalo. Pihalo precej močno, ampak šotor je zdržal. Šotor se ni porušil. Pol, ko sem se dal čepke za ušesa, se je ful boljše spalo. Pozdrav soncu. Današnji cilj Cinque Tori.
Koliko je to reci? Evo, po eni urci in pol smo prišli do koče Lagadzuoj. Panorama. Prepadi. Ujebenti. Pod nami paso Falcarego. Kaj vidimo? Pitbo je. Marmolada, to poznam, ki ima ledenik. Drugo pa ne vem, kaj je. To pa je prepadina, stari. Paso Falcarego pod nami. 500 metrov niže. Pa kaj si nori. Leto. Uživanci, aha. Noža opazuje marmolado. Sva pa pod refugio tom Lagadzuoj. Beautiful. Vračamo se dol iz koče Lagadzuoj in uživamo v razgledih. Prišli smo iz tega sedla in odzadaj iz doline Fanes. Prehodili smo celo to dolino, sem gor. In zdaj se vračamo dol na tole sedlce tukaj. Iz tega sedla pa gre pot naprej proti Tofanom. So Tofane in zadaj za njimi je Cortina d'Ampezzo. Zdaj gremo do koče Dibona, ki je tle spodaj nekje. Se vidi vrh Čiveta, on je najvišji. Vse to nas še čaka. La Tofana di Rozes. On je hudičo. Korenike pol metrske. Ribida, ribida. Zasluženo, zasluženo. Evo, napolnili smo baterije, kalorije. Oprali smo obleke, posodo, natočili zvirsko vodo v rifugio Cinque Torri. Zdaj pa
parkiranje in pohod proti pasu Džav, tja not in jutri tja čez proti Croda di Lago. Še malo panorame na severno stran Tofana Roses, tam smo hodili pod njo do povdne. Tukaj so Cinque Torri, tle pod njimi smo bili prej. Po tej potki smo prišli čez to sedelce, zdaj gremo proti sem. Tukaj dol pa je krasna višta na Tofana Grande, Monte Cristallo, spodaj pod njimi je Cortina d'Ampezzo. In Gruppo di Sorapis. In tam v daljavi so, ko se že reče, Dolomiti di Sexton, Trečime in tisto, ampak se jih ne vidi dobro. Krasna panorama. Pozdravljamo Cinque Torri in Tofano. Tukaj celo neke flišnaste plasti. Ciao. Beautiful place. Današnji plac za kemp je Passo Ciao. Passo Ciao. Passo Ciao, ja. Lepo je. Smo tle pod masivom Nuvolau. Prej se vidi Mount Averauch. Ostalih ne poznam. Aha, Pizboje je tam v oblakih. In marmolada tukaj na levi. Lep pošto imamo. Lepo jutro na pasu Džao. Lekar se dvigalo sonce. Misty morning. Misty Mountains. Zapuščamo Passo Ciao v lepemu sončnemu vzhodu in nadaljujemo proti Forcelli Ciao, tle noter nekje in od tam naprej proti naslednji koči Rifugio Città di Fiume. To je v bistvu koča, ki ga je naredila planinska organizacija iz Rijeke. Città di Fiume je bila Rijeka včasih, ko je bila še pod Italijo do druge svetovne vojne. In njihov planinski klub je tisto kočo naredil in je potem po vojni obdržal to ime, tako da gremo pozdraviti Riječane sosede. Drugače, tle na Passo Ciao je bilo lepo spati, ampak je bilo ful vlažno. Zjutraj je bil šotr komplet mokar od kondenza, tako da zdaj ga tle nosim na hrbtniku, po moje še enkrat težje, kot ponavadi ga bomo mogli pol nekje posušiti. Danes je edini problem to, da trenutno je vreme brez oblačka, ampak napovedane so nevihte popovdne. Tudi močne nevihte, tako da smo si rezervirali eno sobo za zvečer, ampak problem je edino ta, da moramo do nje prideti. Do nje pa ni tako blizu, je kar ene 14-15 km. Na srečo večjih usponov ni, edino zdaj ta na Forcelli Ciao. Tako da imamo kar enih 5 ur hoje, po mojem še kaj več. Upam, da pred poslabšanjem uspemo prijeti na varno. Hočem vse do 12. ure biti v prvi koči,
da imamo vse neke sigurnosti. Tako da danes bo mal stresen dan zaradi vremena. Drugače pa vse ostalo štima. Oprema je, energija je, pojedli smo zajtrk, skuhali smo kosmiče, kavo, se odpravili in zdaj hodimo, zapuščamo. Tista lepa špica za mano je en kos masiva Novolav. Na kočo Novolav nismo šli, ker nažalost smo omejeni s časom, tako da smo mogli iti po nižji elevaciji spodaj. Kdaj drugič. Tako da ja, zapuščamo Novolav. Prihajamo pa področje Croda di Lago. Te hribi tukaj so Croda di Lago. Tako da, let's go. Še malo. Še malo, še malo. Še malo. Finalmente. Fregazzi. Forse lo già. Welcome, Lanoši. Bye bye, Novolav, Tofane. Pač kera bolana, viš, da tle ne moreš verjeti. Višta vseh višt. Monte Civetta. Prišli na sedlo Forcella Ambrizola. Čas za malico. Potem pa gremo naprej tu gor, pa tja, pa tja, pa tja, na ono sedlo tam. Forcella Giau je ostala v daljavi. Šli smo tole dol in tole pod to steno in tole čez ta vzpon na Forcello Ambricolo. Pod tem prekrasnim hribom Croda di Lago. Zdaj od Forcelle Ambrizole se počasi dvigamo. Naslednji cilj je Rifugio Città Fiume. Rifugio Città Fiume, Rifugio Rijeka po naše. Pojeli panenček, spili kofe. Zdaj pa dalje. Razgled tle je fenomenalen. Hodimo pod Monte Pelmutom. Vreme se slabša, sonca ni več. Oblaki prihajajo. Imamo še približno eno uro cajta do Rifugio Palafavera. Upam, da pridem pred dežjem.
približno 300 metrov spusta. Gas. Alta via 1, verso Civetta, Monte Civetta, buongiorno. Stiamo arrivando. Evo malo update. Rifugio Palafavera pod Civeto. Vreme, vidi ste sami kakšno je. Mislili smo, da bo deževalo že prej, ampak zgleda, da bo samo noč in večer deževni. Tako da smo zbežali pred slabim vremenom v refugio. Prvošli smo si, skuhali smo se eno paštico, ono instantno zakosilo. In prvošli smo si en lep 3-urni počitek, ki smo si ga zaslužili po skoraj 15 km prehodnih zjutraj. Tako da, zdaj grem tle pogledati v minimarket, če imajo kaj za resupply. Prišli smo z te smeri iz Montepelmota. Jutri pa nadaljujemo proti Civetti. Lepo je tle. Jutri pa se nadaljuje ekspedicija. Tja gor na tisto sedlo, pa potem zadaj za hribom. Proti jugu. Proti cilju. Proti Belunutu. Danes pa večerjamo takole. Smo se zbudili v deževno jutro. Zdaj čakamo, da neha scat. Se mi zdi, da bomo mogli še čakati. Končno smo dočakali konec dežja in zdaj štartamo proti Civette. Idemo tja gor, tiste oblake tam gor. Zlate kafe. Hoja po oblačnem in soparnem vremenu. Razgledov danes ni. Je pa vsaj nehalo scat. Civetta se skriva v megli. Prišli v refugio Koldaj. Marenda. Zona je pod koha. Pozdravljamo jezero Koldaj. Odhajamo. Če bi bilo lepše vreme, bi se sigurno vklopali.
prelepa panorama na Monte Civetta. Zdaj gremo tle dol, po tej dolinci, do onega sedla tamle. Pa čez njega, pa proti naslednji koči. Just to show the immensity of this mountain. Samo da veste, kako je to fucking ogromno, je. Noro. Civetta še z južne strani. Prišli smo z onega sedla tam, prehodili to pot tle dol. Tle. Civettina stena, ki je visoka, ima najmanj 500 metrov. Najmanj. No, še fotografira. Majestic creepy. Civetta, tle smo zdaj na sedlo, prišli smo leve, gremo na desno, nekam tja v tisto dolino tam. Počasi zaposlavljamo od Civette in približujemo se koči Vatsoler. V prejšnji koči, Koldaj, je bilo vreme še ful slabo. Nabirali so oblaki, bilo je megla, rosilo je. Tako da smo imeli bolj slabe upe, bom rekel. Ampak se je dan kar naredil. Vreme se je izlepšalo po napovedi. Tako da zdaj je plan, da pridemo do naslednje koče, da bomo nekaj malega si skuhali, pojedli. In potem bomo najdli en primeren prostor za se umiti, postaviti šotor in iti spat. Danes smo počasi dovolj hoje. Imeli smo kar velik uspon prej iz Pala Favere do Koldaja, tako da smo že kar utrojeni, bom rekel. Uživamo v razgledih. Diham čez zrak. Civetta. Počasi zapuščamo. Lepa stena. Jugozahodna. Mislim, da smo našli perfect spot za kemp. Kuhanje večerje. Potem smo se vzeli knor rižoto. Da vidimo, kaj bo z tega. Zraven potočka. Šotor je tamle. Potok je tule za vodo. Pač to je heavenly plac res. Civetta je tukaj nad nami. Mmm.
jutro. Sonce prihaja počasi. Kuhamo zajtrk. Spali smo idealno. Zbudil sem se vmes, mogoče samo enkrat. Drugače pa nobenih šumov, nobenih zvokov, nič, mir. Edini problem, kondens. Zdaj zjutraj je padla kar močna rosa, včeraj je deževalo, tako da danes je precej bolj hladno. V primerjavi s prejšnjimi dnevi, po mojem, zdaj tle samo enih, sigurno je pod 10 stopinj Celzija zdaj tukaj. Nabralo se je precej rose na šotoru in znotraj se je nabralo ful kondenza in je začel kapljati, mi je po spalki in mi je zmočil spalko, tako da danes bo treba sušiti šotor, spalko in podlogo. Na nošeni strani ne, na moje strani je bilo pa vse zmočeno zjutraj, tako da bomo pol rešili, ko prije sonce ven. Civetta, južna stran. Torre Venezia. Rifugio Vazzoler. Torre Trieste. Ogromen. In visi na vzduhu. Mojaca. Ogromna stena. Zdaj nas podpelje tu spodaj, pa do tega sedla. Noro. Vrh Mojace skozi neko razpoko. To se bo en dan tako zrušilo dol tako z hriba. Da, ajde, čao. Stene visoke, najmanj 300 metrov tle nad mano. Moment za občudovanje tega hribovja. Zjutraj smo spali tle notri, v tem prehodu. In prišli smo tle dol danes. Tle okoli tega hribčka. In zdaj sem gor. Civetta, torej Venecija, torej Trieste. In tle nad nami ogromne stene, La Mojaca. Poglejte te previse. Poglejte to višino. Še zadnje sedlo pred rifugio, tam kjer nas čaka kosilo. Zadnje sedlo. Evo nas, na sedlo.
Zdaj ne bi bil sam še spust do kosila in do sušenja stvari in do hlajenja. Dajmo, kaj piše tle. Forcella Day Camp. 1933 metrov. Kar je stato, gismo. Potka ob južni steni. Mojace, ki je v oblakih. In refugio, ki je točno tamle. Zdravim te smreke, se ga vidi. Še malo, še malo. Piatto Mojazza e lasagne con formaggio di Malga. Tako pak zgleda sušenje stvari, mokrih od kondenza, na ograji pred kočo. Passo Duran, passo Duran. Prišli z refugio Carestiato, ki je tam nekje gor, na Passo Duran, tukaj dobili tale paniček, noš je dobila čips. Zdaj pa en kilometer oziroma malo več po asfaltu. Jej, let's go. Next stop, refugio Pramperet. Tja gor, na tisto sedlo, pa naprej. Trenutno zgleda pot več ali manj tako. Danes je bil kar dolg dan. Začeli smo na enemu travniku pred refugiotom Vatsoler. In potem smo rabili do refugiota Vatsoler, cirka 3 km slabo urco. Pol pa od Vatsoler do refugio Carestiato je bilo cirka 9 km. Od tega zadnji štirje po visoki vročini in soncu. Tako da smo trpeli big time. Potem smo prišli v refugio Carestiato. Tam smo pojedli kosilo. Se odpočili, malo zakinkali, posušili šotor in ostale stvari, ki so bile mokre od kondenza. In potem popoldne štartali naprej. Zdaj hodimo proti refugio to, ki se imenuje Pramperet. In še malo, pa bo čas počasi za najti kakšen primeren prostor za se vkampirati. Malo opazujemo fauno, svetleči modri hrošči. Lepi so. Občudujemo pa tudi floro. Primer ta drevesa. Prvič vidim ta drevesa. Melišča, ki se nikoli ne končajo. Že cel božji dan hodimo po meliščih. Rainbow. Spet smo se zbudili v jutro polno rose in kondenza. Spet bo treba sušiti stvari. Šotor. Tu smo spali zraven teh štal. Tle notri je par Angležev spijo, kar po tleh. Med dva smo si pa šotor postavili. Malo update-o, noč je šla mimo relativno v redu. Plac je bil fenomenalen, hiške za zavetje, spodaj smo jedli, voda je bila zraven na korito za stekočo vodo, top. Tako da edino kondenza je bilo precej, ne? Zdaj moram spet nekje posušiti čotr. O, te zadnji dnevi Alta Vie so, kot vidite, bolj po nižjih območjih.
imaš feeling, kot da si nekje v Alpah v Sloveniji. Tak domač feeling je. Lepo je, hodimo večinoma med ruševjem in med macesni. In imamo približno še malo več kot 15 km poti za narediti do konca. Tako da ja. Zdaj se prebijamo skozi to ruševje do naslednje koče Pramperet. Smo pa v Parku Nacionale Dolomiti Belonezi. Danes je še kar vlažno. Napoved je nevihte za popovdne. Tako da je treba paziti. Zaenkrat je lepo neboma. Koliko časa še? Let's go! Sedlo Forcella di Moschesin. Sedlo Moschesin, od tam smo prišli. Če ima Moschesin, špica tle gor. Zapuščamo ta masiv in gremo proti jugu. Monte Pelmo v daljavi, Monte Antelao. Tle pod nami je Val di Zoldo, ne? Čiveta je v tisti smeri naprej. Zdaj pa gremo tja nekam. Žiga in njegov šotor. Ja, že posvinja. Mac! Rifugio Pramperet tam dol. Tle smo prši gor. Moramo priti tja na tisto sedelce. Evo, na zadnjem prelazu. Vreme se zapira. Moramo bežati. Dober test za živce mi je dal ta zadnji vzpon. Ko smo bili na onmu sedlu tam gor na vrhu, je bilo v magli. In jaz se izredno močno bojim neviht v hribih. In je bilo a little bit of panic attack. Hvala Bogu, smo prišli zdaj dol. Se je malo ščistilo. Oh, adrenalin je pumpal. Rifugio je prav tle dol. Še ta strm descent naredimo. Poglejte, kako je strmo tle. Neverjetno strmo. Vertikale, travnate. Počasi se spuščamo do Rifugio, ta Plan de Fontana. Pred zadnji Rifugio ob tej cesti, tej poti. Nuš je že dol spodaj. Nad nami pa Monte Schiara v megli.
evo prišli v rifugio Pian de Fontana, uživati še kosilo in početek pred zadnjim sestopom. Lep rifugio je. Lepa razgledna točka. Alta via uno! The weather! Nevihta nas je prisilila v to, da ostanemo v tej koči, ker po napovedih bo še najmanj. Še najmanj eno uro dežja. Tle še toča po tleh leta. Okay. Pihalo je močno, toča je bila, dvakrat je udarila strelo v bližino koče, je vrglo ven elektriko dvakrat. O, lepa Maurica. In bilo je katastrofalno, tako da itak pred zdaj še kaj pojemo in se odpravimo, bo 9 in gremo spati, jutri ob 5 ostanemo in je plan, da pridemo do konca zadnje etape, do La Pisa avtobusne postaje, od tam v Belluno in potem domov. To je plan. Ampak moram pač ostati le, ker je vse mokro, mrzlo je, piha. Tako da smo se odločili, da bomo danes tukaj prespali. Mislim, da odločitev ni slaba. The last breakfast. Then we say goodbye. Leaving. Zadnji dan. 200 metrov spona do tega sedelca še. Pol pa 1500 spusta. No, še kot ponavadi pred mano. Jaz se pa dvigam tle skozi ta gost. Še zadnji vzponi. Zadnji. Zadnji. In evo. Prišli na selo. Koča. Včeraj smo pa prišli od tam gor. Ni heca tle. Smile. Evo zadnji refug. Bye bye, Skjara. Mal pauzice, en Snickers, mal vode. Pol pa še 2 urce hoje nas čaka. Evo, spuščamo se proti dolini Valle Agordina skozi lep Bukov gozd. Še enih 500 metrov višinskih imamo za narediti. Cca do cilja.
final steps. Prišli v dolino, končali vzpone in spuste za Alta Vio. Zdaj pa sam še pomežiknemo. In že smo v Belluno to. Piazza Duomo. Evo nas na cilju. Belluno, Belluno. Tako se je po 8 dneh in 120 prehojenih kilometrih v mestu Belluno zaključila najna pot. Po lepem sprehodu skozi mesto in kratkem kosilu nas je čakalo še več urno vračanje z avtobusi do izhodišča in nato še pot z avtom domov. Naužita fenomenalne narave in čistega zraka sva v mislih že planirala naslednjo pot skozi eno najlepših regij na svetu. Sem se definitivno splača vračati.